Izziv: stojnica z limonado. Odkrite svoje prodajne sposobnosti. Kako lahko pri ljudeh vzbudite zanimanje za izdelek? Kako jih pripravite do tega, da si ga zaželijo in ga kupijo? S temi vprašanji se ukvarja ta izziv. Učenci razrednega pouka pridobijo prve prodajne izkušnje na stojnici z limonado ali tržnici za izmenjavo oblačil. Njihove naloge vključujejo tudi pripravo, oblikovanje cen in proslavitev dosežkov. Toda kako se cene dejansko določajo? Učenci predmetnega pouka se naučijo, da sta ključna dejavnika ponudba in povpraševanje. Dijaki morajo prodati ročno narejen izdelek. To vključuje oblikovanje stojnice, načrtovanje nakupov, zasnovo embalaže za izdelek, oglaševanje izdelka, stik s kupci in nagovarjanje k nakupu ter izstavitev računa v skladu z zakonskimi zahtevami. Toda, kako prepričati kupce v nakup skozi pogovor? In kako se soočiti z njihovimi pomisleki? Učenci in dijaki se naučijo sprejeti pomisleke na spoštljiv način. To jim lahko pomaga izboljšati njihov pristop k nagovarjanju kupcev. V skladu s trojnim modelom je izziv stojnica z limonado del osnovnih veščin podjetnosti in spodbuja podjetniška znanja. Želimo vam veliko prodajnih uspehov pri izzivu stojnica z limonado. Za več informacij in gradiva obiščite www.youthstart.eu.